Močan veter je prejšnji teden veliko škode povzročil tudi v gozdovih v zgornji in spodnji Savinjski dolini. Med drugim so oškodovani lastniki gozdov na območju Dobrovelj, na meji med Braslovško in Mozirsko občino, ki so v soboto na ogled povabili podpredsednika Kmetijsko-gozdarske zbornice Slovenije Marjana Golavška ter župana obeh občin. Lastniki gozdov se soočajo z več težavami hkrati in od zbornice pričakujejo konkretno pomoč, ker to ni prva škoda, ki so jo utrpeli. Škoda se nadaljuje iz leta v leto. Enkrat, tri leta je že lobadar, močno razsaja, ki nam je tudi vzel približno 800 kubikov, enim lastnikom celo še več. Tako da to je, se nadaljuje. Enkrat vihar je, drugič lobadar, ne vem, kaj nas še čaka spoh. Pričakujem, da bi se mogoče angažiral glede katastrskega dohodka, ki nam je obljubljeno, da bo se povečal, da bi se to naj ne bi zgodilo. No. Skrbi nas tudi davk na nepremičnine, ki je v postopku mendi. Tako da upam, da bo ok, no. V naše prida ne bo se tako slabo, kaj je tu. Na glavnem trgu v Celju je v petek pozno popoldne ponovno odprla vrata Pravljična dežela. Kljub dežju in mrazu se je na odru in pod njim zbralo kar nekaj otrok, kot vsako leto pa so jih spremljale pravlične vile. Pravlična dežela bo odprta do 31. decembra, ko bodo tako kot vsako leto opoldne za otroke pripravili posebno silvestrovanje. Na ogled Pravlične dežele prihajajo ne le otroci iz celjskih šol, ampak tudi od drugod. Program zanje pa prav tako pripravljajo osnovnošolci in srednješolci. Pravlična dežela je avtorski projekt, katerega smo pred leti zasnovali z Vladimiro Skale. In to je očitno takšna zgodba, ki traja že 18 let, torej letos 18. leto, ki ne izgubi svojega čara in vedno znova daje nove vsebine, predvsem pa vedno znova daje priložnost novim junakom, ki razveseljujejo otroke, ki prihajajo iz Celja in pa iz vse Slovenije. V soboto so v Velenju slovesno odprli letošnjo čarobno promenado. Ves dan je v soboto na promenadi potekal praznični sejem drobnih daril in dobrot, kjer so obiskovalci lahko kupili ročno narejena darila, domače kulinarične dobrote in vstopnice za praznične dogodke v kulturnem domu Velenje. Na sobotni čarobni promenadi so nastopili ulični umetniki, plesavci plesnega studia N in Andrej Šifrer. Res po dolgem času v Velenju in seveda sem navdušen na tem, pa še v takem vzdušju decembrskem in malo je von po kuhančku, se vonja, potem muzika je ta prava, neki čudni ljudje napravljeni hodijo okoli, to pomeni, da bo nekaj luštnega. Na tržnici Šoštanj je bila v petek prireditev, na kateri so se predstavili ponudniki domačih prazničnih dobrot. Obiskovalci so lahko kupili tudi različna darila za bližajoče se praznike. To je en lep dogodek, ko malo poživi dogajanje v mestu, sploh pa v tem času, v decembrskem, in jaz sem prav vesel, no, da je Šoštanj začel živeti, da se dogaja, tudi ponudba je zelo dobra tukaj danes na tržnici, zdaj je glasbeni nastop. Jaz sem vesel, no, veliko truda je vloženega v to, da pripravimo, ampak na koncu, ko so pa obiskovalci, pa ko dogodek lepo uspeje, pa vse poplačano, jaz sem prepričan, da bo Šoštanj še naprej živel. Jutri bo več sonca na Primorskem in v višjih legah, drugod bo sprva pogosta megla ali nizka oblačnost, ki se bo ponekod čez dan razbila. Najnižje jutranje temperature bodo od -3 do -7, v alpskih dolinah do -12, ob morju okoli nič, najvišje dnevne od -3 do 1, na Primorskem do 8 stopinj Celzija. Obeti? V sredo in četrtek bo deloma sončno z mirno oblačnostjo. Ponekod po nižinah se bo zadrževala megla ali nizka oblačnost.